Ja, glede na to, da sem dost velik fan NBA in spremljam NBA, bi sigurno povabil Gorana Dragića. Kaj bi jedla? Ne vem, verjetno kaj ameriška, kak hamburger. Ni najbolj šport, ampak sigurno bi oba uživala v tem. Gorana Dragića definitivno. Mislim, da bi se lahko marsičemu pogovarjala. Tudi zaradi tega, ker je pač vrhunski športnik. Odbojkarsko reprezentanco, ker so pač legende. Odbojkarsko reprezentanco, sigurno tudi če ne bi imel ključa, bi nekako vrata podrli ali pa nekako bi me spravili ven. Odbojkarsko reprezentanco, mislim, da jih je pa tok, da bi nekako že rešil, da bi bilo najlažje. Levček. Z nogometaši in nekaj bravo. Se mi zdi, da bi to zanimivo bilo. 30 takih, ko ne znajo plesati, pa se nasmejali. Z Levčkom. Račke sem tudi zaplesal na svoji poroki, no, tada tudi ženo bi lahko, ampak tudi bi rekel z Levčkom.